in že začetka točke vnešče, predsednjega državnega zbora. Prevzamom zapisnik o ugotovitvi izida glasovanja za izvolitev predsednika oziroma predsednika državnega zbora. Prvo glasovanje v imenu dva kandidata. Glasovanje je bilo tukaj v prostorih državnega zbora, danes, razdeljenih je bilo 90 glasovnic, oddanih je bilo 90 glasovnic. Neveljavnih je bilo 31, veljavnih je bilo 59. Predlagani kandidati oziroma kandidata sta dobila gospa Maša Kociper 28 glasov in gospod Bo Pahor 31 glasov. Ker nihče, ker noben od kandidatov ni dobil zadostnega števila glasov, bomo torej prejel odločitve večine, bomo v skladu s prvim odstavkom 195. člena poslovnika opravili novo glasovanje. Glasovali bomo torej o obeh kandidatih, ker sta samo dva. Na glasovnici pri drugem glasovanju bosta kandidata navedena po vrstnem redu glede na število glasov, dobljenih pri prvem glasovanju. Vrstnih kandidatov za drugi krog je po številko ena bo odpadlo, po številko dve bo gospa Maša Kociper. Glasovanje. Glasovanje, torej prihajamo na glasovanje. Glasovanje glasuje se za enega kandidata, tako kot se na glasovnici odloži za prvega številka z imenom kandidata. V skladu s petim odstavkom 31. člena poslovnika je le izvoljena glasovnica neveljavna. Neveljavna tudi glasovnica, iz katere ni čujemo.